Torej, jaz sem prepričan, da je Network Akademija zelo dobra ideja. Dan danes menedžer brez poznavanja interneta v resnici ne more obstajati. In jaz sem prepričan, da teh 100 menedžerjev, ki so se izobrazili v zadnjih 5 letih, bo imela eno konkurenčno prednost pred vsemi ostalimi, ker zelo dobro poznajo orodja, internet je v resnici en del direktnega marketinga, ampak poznati te mini skrivnosti, ne, to je tista stvar, ki se jo ljudje tukaj naučijo in potem tudi uporabijo v praksi. Priporočam.